Lepo pozdravljeni. Krški občinski svetniki so se na redni seji seznanili z načeli za reševanje skupnega odlaganja nizko- in srednje radioaktivnih odpadkov, ki jih predlaga koordinacijski odbor meddržavne komisije. Ob tem so odločno nasprotovali predvsem predlaganemu načelu o skupnem odlagališču nizko- in srednje radioaktivnih odpadkov v Vrbini, torej tudi tistih, ki nastajajo na ozemlju Republike Hrvaške. Občinski svet se je na seji seznanil z načeli za reševanje skupnega odlaganja nizko- in srednje radioaktivnih odpadkov, ki jih je na zadnji seji v januarju predlagal koordinacijski odbor meddržavne komisije. Koordinacijski odbor je glede reševanja skupnega odlaganja nizko- in srednje radioaktivnih odpadkov sprejel 4 načela. Sporno je predvsem drugo, ki pravi, da skupnim odlagališčem obe državi rešita problem odlaganja vseh svojih nizko- in srednje radioaktivnih odpadkov. To pomeni, da bi se v Krški občini shranjevali tudi odpadki, ki nastajajo na območju Republike Hrvaške. V primeru skupnega odlagališča nizko- in srednje radioaktivnih odpadkov namreč Hrvaška še vedno ne bi imela rešenega vprašanja odlaganja ostalih radioaktivnih odpadkov, ki nastajajo na njenem ozemlju. Kot je še poudaril župan, temu v Krškem nasprotujejo, saj slovenska zakonodaja tega ne omogoča, v postopku sprejema državnega prostorskega načrta pa je bilo zavzeto odločno stališče, da v odlagališču nizko- in srednje radioaktivnih odpadkov v Vrbini ne sme biti odpadkov iz Republike Hrvaške. Zahteve občine Krško so bile potrjene in sicer so tudi zapisane in uzakonjene nekako z državnim prostorskim načrtom, kjer je dikcija 5. člena jasna in govori, da se ta prostor namenja samo za odpadke, ki nastajajo na območju Republike Slovenije. Koordinacijski odbor je bil ustanovljen novembra 2017, meddržavna komisija pa ga je med drugim zadolžila, da v zvezi s skupnim odlagališčem s Hrvaško zbliža stališča. Dejansko nikoli ni bilo odločno rečeno strani Hrvaške, da ne gre v ta projekt, se pravi skupni projekt, hkrati pa ni bilo rečeno, da gre v skupni projekt. Zato ostajamo v nekem statusu nedorečenosti. Prav pa je, ker se bliža letnica 2023, da bi se ta status dorekel in da ali gre Slovenija samostojno ali pa ne. In zato je bilo pač mogoče tudi na tak način v želji, da bi se pospešilo celoten proces, je bilo potem ustanovljen ta koordinacijski odbor, da bi našel to skupno točko. O svojih pomislekih so že opozorili Ministrstvo za infrastrukturo. Mi smo že ministrici poslali en dopis, kjer smo pojasnili ta naša stališča, vendar pa se mi zdi prav, glede na to, da je bil občinski svet tisti, ki je pravzaprav sprejel vsa stališča takrat, ko se je sprejemal državni prostorski načrt, da se ga tudi obvesti, kaj se dogaja in da se do tega opredeli, še posebej, ker je Ministrstvo za infrastrukturo zahtevalo od nas nekako, ali imamo pravzaprav izrecno stališče oziroma sklep občinskega sveta, s katerim ne dovoljujemo umeščanja oziroma odlaganja hrvaških odpadkov v občini Krško. Svetniki so na seji sicer zavrnili vsa 4 izhodišča koordinacijskega odbora, ki jih je ta predstavil januarja na seji meddržavne komisije, zahtevajo pa tudi realizacijo protokolov, ki jih je občina Krško z vlado oziroma ministrstvi v zvezi z umeščanjem odlagališča podpisala že pred dobrimi 10 leti. Pripravljalna dela za gradnjo odlagališča nizko- in srednje radioaktivnih odpadkov je Agencija za radioaktivne odpadke sicer zaključila avgusta 2017. Trenutno potekajo aktivnosti za pridobitev okoljevarstvenega soglasja in gradbenega dovoljenja. Če ne bo dodatnih zapletov, bodo z gradnjo pričeli naslednje leto. Nadaljujemo v Sevnici. Člani tamkajšnjega občinskega sveta so se namreč prav tako sestali na redni seji, na kateri so soglasno sprejeli predlog proračuna za letošnje leto. Poudarki se poleg izvajanja obveznih nalog namenjajo infrastrukturnemu urejanju krajev in oskrbi na področju komunalnih zadev, urejanju vzgojno-izobraževalnih objektov, prostorskemu načrtovanju ter spodbudam gospodarskemu, kmetijskemu, turističnemu in širšemu družbenemu razvoju. Na vseh točkah, tako tisti redni del, tudi razpisi za športna društva, kulturo in ostali razpisi za sofinanciranje programov v občini bodo objavljeni v čim krajšem času. Na drugi strani pa načrtujemo investicijske projekte, na katere smo se pripravljali, sedaj pa lahko jih pričnemo izvajati oziroma pričnemo postopke izbora izvajalcev, da jih bomo realizirali, kajti vreme že vabi k investicijam. Prihodki proračuna občine za leto 2019 so predvideni v višini 17,33 milijona evrov.
Sam proračun je nekako v zadnjih letih nekako dosegel neko višino večjo in v zadnjih 5 letih vztrajno raste, pa vendar nismo popolnoma zadovoljni, kajti vsebuje premalo evropskih sredstev. Sredstev iz dogovora za razvoj regij še ni vključenih v ta proračun, se pa intenzivno pripravljamo na te projekte, projektiramo in tudi pridobivamo ustrezna zemljišča za izvedbo teh projektov. Kot dodaja Ocvirk, gre za proračun, ki vsebuje veliko manjših naložb in bo posegel na vsa področja. Tako vodooskrbe, gradnje cest, ureditve območja ob železniški postaji in še nekatere druge. Poleg številnih naložb v lokalno cestno infrastrukturo, urejanja kanalizacijskih in vodovodnih omrežij, bodo v tem letu pričeli s projektom obnove bazena v Sevnici. Obnova objekta, ki je v uporabi že 33 sezon, je bila sicer načrtovana že v letu 2018, a se ni realizirala. S prenovo bodo začeli zgodaj spomladi, trajala pa naj bi do začetka kopalne sezone. Tu gre za 2 sklopa, obnova bazenske školjke in prenova strojnice. V načrtu pa je še nekaj večjih investicij. Potem načrtovanje, projektiranje stadiona in pa prenova Kvedrove ceste, to je ceste ob železniški postaji, ki je ravno tako zelo potrebna te prenove. Zelo veliko se dogaja tudi na cestni mreži, na prenovi cestne mreže, vzdrževanju, dopolnjevanju cest in tudi ta segment je izredno prisoten. Sicer pa so v Sevnici nezadovoljni z obsegom črpanja evropskih sredstev. Nobena občina ni zadovoljna z obsegom črpanja evropskih sredstev, kajti ta trenutek se izvajajo večji investicijski projekti, edino tisti, ki so še iz pretekle finančne perspektive. Projekti v sklopu dogovora za razvoj regije Posavje pa naj bi se predvidoma pričeli izvajati leta 2020. Za ta dogovor za razvoj regij pa načrtujemo nadvoz na Savsko cesto, gradnjo vodovodnih sistemov tam, kjer so še nekako manjkajoči, ter sanacijo kanalizacijskega omrežja tam, kjer nam je to omogočeno, to je aglomeracija Sevnica, ki ima več kot 2000 populacijskih enot. Pri ostalih aglomeracijah pa iz lastnih virov načrtujejo gradnjo v Boštanju, Loki, Krmelju, Šentjanžu in na Blanci. Jeseni pričeta obnova Trdinove ulice v Brežicah se počasi bliža h koncu. Trenutno poteka zadnja, 3. faza urejanja v dolžini približno 160 metrov. 3. faza urejanja Trdinove ulice v Brežicah na odseku med Dobovsko cesto in ulico Marof Jug v dolžini približno 160 metrov zajema rekonstrukcijo vozišča in izgradnjo pločnika. Občina Brežice je že v lanskem letu pristopila urejanje Trdinove ceste. Gre za 2-letni projekt, ki se je začel v jesen in ki bi moral po pogodbi končati letos maja meseca. Seveda ta rok dolg je bil prav zaradi tega predviden, kajti nismo vedeli, kakšna bo zima, ampak kot vidimo, verjetno bo to končano že nekje do konca marca. Seveda, če bo dosti toplo, da bo se lahko asfaltiralo. Odsek je razsvetljen z novo cestno razsvetljavo, ki je do sedaj tu ni bilo. Prav tako je urejeno odvodnjavanje in prilagojena vsa potrebna infrastruktura. Z izvedenimi deli se bo bistveno izboljšala prometna varnost. Seveda je pa to postala kar precej uporabna cesta, s tem, ko se je pred leti zgradil to Lidl in pa stanovanjsko naselje, tako da, ker ni imela ta cesta pločnika, je bil ta odsek zelo nevaren. Jaz mislim, da bo predvsem veliko prispeval k varnosti pešcev, obenem pa tudi nekako lepo zaokrožuje ta Dobovsko cesto, Trdinovo, Prešernovo in pa praktično reeditev tudi pokopališča, tako da dejansko ta del Brežic bo s tem dobil neko novo podobo. Ta 160-metrski odsek je bil najbolj nevaren del ceste. Prva in pa druga faza gre v bistvu bolj za križišče in pa pločnik, ki pa ni toliko v tem trenutku prioritetno oziroma nujen, kajti dejstvo je, da tam je že pločnik, sicer po desni strani, kar pomeni seveda, da se da že varno priti. Seveda je pa želja, da bi se v prihodnosti praktično to popolnoma prenovilo, vendar seveda to bo pa spet odvisno od tega, koliko bomo imeli sredstev za investicije v proračunu 2019. Vrednost naložbe znaša približno 150 000 evrov, ki jih je občina Brežice zagotovila iz lastnih proračunskih sredstev.
Žal zadnje leta tako in tako več ni nobenih sredstev, kar se tiče evropskih ali pa drugih za investicije. Saj praktično skoraj ni evropskih sredstev, tako da žal zaradi tega so tudi naši proračuni postali manjši in tudi vse težje je izvajati investicije, kajti enostavno denarja za njih skoraj več ni v drugih virih kot lastnih. Na odseku je že vse pripravljeno za asfaltiranje. Če bodo vremenske razmere ugodne, bodo cesto asfaltirali konec marca in jo kmalu zatem tudi odprti za promet. V letu 2018 je občina Radeče izvedla več projektov, predvsem s področja prometne infrastrukture. Tudi v letošnjem letu nadaljujejo s podobno dinamiko, med drugim jih čaka nekaj projektov v sodelovanju z Direkcijo za infrastrukturo. Eden od pomembnejših lanskoletnih projektov je bila ureditev cestnega odseka v naselju Jagnjenica. Dela so obsegala sanacijo regionalne ceste, izgradnjo pločnika v dolžini 1200 metrov, izgradnjo obojestranskih avtobusnih postajališč ter nove cestne razsvetljave in kanalizacije. Nič manj zahtevna ni bila ureditev varne poti v šolo v centru Radeč. Župan Tomaž Režun je leto 2018 ocenil kot uspešno, podobno dinamiko pričakuje tudi v letošnjem letu. V teku sta že 2 projekta, sofinancirana z evropskimi sredstvi. Smo že pridobili pogodbo za sofinanciranje te naše stare šole na Jagnjenici, kjer bomo obnovili in dali notri vsebino. To sem zelo vesel, skupni projekt bo cirka 200 000 evrov. Naprej imamo ta naš posavski ribji krog, kjer bomo uredili ta naša res prelepa trasa za ribičijo, ki nam priznava cel svet, dobiva novo podobo čisto na koncu, ker je poleg ne samo ribolovna trasa, tudi sprehajalna pot, kjer bomo imeli ta res lep ribnik. Tudi tukaj smo dobili 120 000 evrov plus naš delež samo DDV. Sicer pa v Radečah tudi letos nadaljujejo z infrastrukturnimi projekti. Smo začeli že pred 2 leti z Direkcijo za ceste obnavljati tudi državne ceste, zraven seveda se priključi tudi občina z raznimi pločniki, razsvetljavo in komunalnimi vodi. In jaz sem vesel, da gremo v to smer, da bomo do Jagnjenice imeli res praktično urejeno. Gre za nadaljevanje lanskoletnega projekta skozi naselje Jagnjenica. V krajevni skupnosti Radeče pa za letos načrtujejo ureditev pločnika ob glavni cesti skozi Radeče. Naložba je usmerjena v izboljšanje prometne varnosti tako ob državni kot deloma tudi ob lokalni cesti. Glavna naložba v naši občini, ki pa seveda ne bo naša, je pa posodobitev ceste Radeče-Zidani most. Vemo, da je zelo prometna, ne pa samo prometna, zelo nevarna. In jaz sem vesel, da smo imeli javno razgrnitev. In v nekem april-maj naj bi bil razpis, v septembra-oktobra pa naj bi se pričela dela. Obnova tega zelo kritičnega odseka je po besedah Režuna nujna. Bilo je tako seveda, ker je to cesto praktično ne smemo zapreti, vemo, da je tako prometna, se bo na račun tega, da bo enosmerni promet potekal, podaljšal rok izvedbe in to se ocenjuje, da bo cirka leto in pol gradbišče. Lahko bi bilo prej gotovo, vendar potem bi imeli pa veliko večje probleme za pretok naših občanov, pa konec koncev bog ne da kakšne intervencije. Gre za obnovo nekaj več kot kilometer dolgega odseka ceste od starega železnega mostu v Radečah do prvega podvoza v Zidanem mostu. Vrednost naložbe, ki jo bo v celoti financirala država, je ocenjena na 7 milijonov evrov. V nadaljevanju sledi nekaj kratkih vesti. Krški občinski svetniki so na seji potrdili odlok o porabi sredstev proračunske rezerve leta 2019 za odpravo posledic naravnih nesreč na občinski infrastrukturi v višini 272 000 evrov, med drugim tudi za projektno dokumentacijo in izvedbo zaščite pobočja nad kolesarsko stezo pri tunelu Brestanica. V Krškem so minuli konec tedna odprti tehnično-prodajni center Inpos. Na skupaj 10 000 kvadratnih metrih površin ponujajo izdelke za dom, vrt in gradnjo. V centru, ki so ga zgradili v 6 mesecih, je delo dobilo 30 novih zaposlenih, za naložbo pa so namenili 7 milijonov evrov. V Rogaški Slatini je potekalo 26. posamično mladinsko klubsko državno prvenstvo v standardnem in 20. posamično mladinsko klubsko državno prvenstvo v pospešenem šahu v kategorijah od 8 do 18 let. Krški šahisti so letos z osvojitvijo 6 medalj ponovno dosegli lep uspeh. Najvišje mesto in naslov državne prvakinje je tretjič zapored osvojila Larisa Kuhar v standardnem šahu v kategoriji deklet do 16 let. Sledila je Pija Mari Ružič v pospešenem šahu v isti kategoriji z osvojitvijo naslova vicedržavne prvakinje.
Nadaljujemo v Brežicah, kjer so dobili novo županjo. V petek je namreč oblast v brežiški občini tradicionalno prevzel dobovski fašjenk. V Brežicah je v sklopu dogodkov Fašjenka Dobova potekala tradicionalna predaja občinske oblasti. Fašjenkova županja Kristina je ob prevzemu oblasti spomnila na lanskoletne dosežke, o letošnjih načrtih pa je bila nekoliko skrivnostna. Bomo raj govorili, ko bojo realizirani, ne? Pa ne ostane neka skrivnost, pa se ne pokaže, pa bo bolj presenečenje. Vsi imamo radi presenečenja pa spremembe, tako da vodili bomo občino, koliko se bo dalo pač v tem času super, v Dobovi bomo naredili tako, da se bojo ljudje veselili, da bojo prišli pogledati našo tradicijo, da to pač ohranimo. To nam je pa edino važno, da se veselimo v tem tednu, pa da smo vsi veseli. Ne? Veseli smo, da občina Brežice sodeluje z našo pustno društvom Fašjenk Dobova in je že tradicija tu pri nas dolgoletna. Poleg Fašjenkove županje bo letos na oblasti tudi opozicijski župan Edi. Tako da ne bo opozicija rekla, da ni slišana, tako da bomo z prve roke zvedeli z ene strani in z druge strani za dogodke, ki so pri nas aktualni. Jaz o tem nisem nič vedela, to me je presenetilo pač v tem trenutku, tako da se veste, v organizaciji vsak nekaj po svoje, tako da tudi je to bilo za mene presenečenje. Opozicijski župan je napovedal enakomeren razvoj celotne občine in ne samo Dobove, zato bodo občino Brežice preimenovali v Republiko Dobova. To je pa opozicijska pobuda, da bi v času poslovanja v Dobovi bila občina Brežice, Republika Dobova, ki bo pa pač razdeljena na 4 dele, tako da bomo vsi enakopravni in vsi enak delež imeli od tega občinske pogače, ki je pač na voljo. Brežiški župan je oblast dobovskemu fašjenku prepustil brez prevelikega upiranja. To je konec koncem tudi del naše identitete in pa na nek način tudi teh običajev, ki so v naši občini, in veseli me seveda, da tudi v letošnjem letu so prišli in da se začnejo te dogodki, ki bojo praktično še drugi teden, cel teden. V torek imamo tradicionalne maske, lučki, kosi in orači, zatem so pustna svadba v vasi Loče, na Velikem Obrežju pa tudi tradicionalna etnografska maska, obrški prutari, ki grejo od hiše do hiše in pač razveseljujejo domače. Pol čez teden imamo še nekaj dogodkov, v glavnem zaključi se pa v soboto 9. marca z 21. mednarodnim karnevalom, kjer spet pričakujemo čez 1000 maskiranih oseb in veliko skupin iz Slovenije in tujine. Dobovski fašjenk bo torej na oblasti do sobote, ko bo Kristina na pustnem karnevalu predala občinski ključ in vrnila oblast brežiškemu županu. Županu v soboto vrnemo ključe, sicer mislimo, da bo spet občinska blagajna polna, tako da bo lahko delal dalje, da ne bo brez denarja. Smo pa tudi veseli, da že 3. leto sodelujemo z osnovno šolo Dobova, kjer pripeljejo celo šolo na karneval in pač tako, da že od mladega vzgajamo in da jim pokažemo, kaj imamo v našem fašjenkovem združenju. Fašjenkovi pustni običaji in etnografske maske kostca in prutarja so sicer v postopku vpisa v register nesnovne kulturne dediščine. 4-dnevno pustovanje v Kostanjevici na Krki se počasi bliža h koncu. Pustno rajanje je včeraj doživelo vrhunec, ko so na tradicionalnem občnem zboru Parforcenhausa izvolili novega predsednika. Letošnja šelmarija je na nedeljsko povorko pustnih mask privabila številne obiskovalce. Našemljene skupine so svojo razigranostjo tudi tokrat navdušile občinstvo. Udeležence je nagovoril kanonik Parforcenhausa, ki je v svojih litanijah obdelal delček kostanjeviškega političnega dogajanja. Osrednja tema, še najbolj popularna stvar je občina. Prejšnji mandat je bil sicer, kot vemo, so imeli probleme sami s seboj. Lani, ko so bile pa volitve, je bilo pa veliko število kandidatov, pa rezultate pa sicer vemo. Tako da, lejte, še zmeraj se bo potem slišali, kaj je bilo oziroma kako se to sliši. Na dan povorke so v Kostanjevici tradicionalno zamenjali oblast, kar je oznanil predsednik s prižigom ognja. Gre sicer za staro pustno izročilo, ki ga v Kostanjevici na Krki ohranjajo že več kot 160 let. Gre za to, da smo lahko vsi maske in te maske damo tudi lahko stran. Mi predstavljamo like. Pri nas ni samo maškare, ampak smo liki,
Se pravi, jaz sem kot mestna gospoda, potem imamo očeta Šelme, ki nosi našo šelmo, naš simbol. Potem aktualni predsednik, kot sem že omenila, Purgar Garda, ki prevzame oblast, dragonci, kanonik, ki bo opravil oklic in še nekaj starejših likov, se pravi, ki izhajajo iz kmečkega okolja. Med liki najdemo tudi mestnega sodnika. Kajti nekdaj je sodnik v Kostanjevici tudi obstajal. Zato prizarjam ta lik. In kakšno je stanje sodstva v Kostanjevici? Kostajnica se mogoče malenkost razlikuje od Slovenije, ker je res sodstvo bolj pod povprečjem. Mi nekako sproti rešujemo zadeve, zaostankov nimamo razen tekočih. Na nedeljski povorki smo ujeli tudi tedajša aktualnega predsednika Pfalzerhausa, ki je preživljal svoje zadnje ure vladavine pred ponedeljkovo menjavo oblasti. Pozdravimo predsednika Pfalzerhausa! V ponedeljek je sledil večerni občni zbor Pfalzerhausa, kjer so tudi letos potekale volitve za novega predsednika in sicer, kot veleva tradicija, na najbolj demokratičen način s prisilo. Tako so v do zadnjega kotička napolnjenem večnamenskem prostoru kostanjeviške osnovne šole okronali Jureta Jordana. Počasno prošam starega predsednika in sedaj sledi še prisega. Prisegam pri svoji časti bedaka. Prisegam pri svoji časti bedaka. In pred najvišjim forumom bedakov v Pfalzerhausu. In pred najvišjim forumom bedakov v Pfalzerhausu. Da bom vesno, požrtvovalno ter vsestransko in pravilno vodil ta naš novi odbor, spoštoval vse stare običaje in vodil posle v duhu časa in preteklosti. Zavezujem se, da ne bom nikoli pozabil zaslug blagopokojne Lojzetove sirke, Kadunčeve Rige in Kirnuga Šekita. Pri tem naj mi pomaga Šelma. Čestitam, novi predsednik! Tokratni občni zbor si bodo zapomnili po zanimivosti, da se krona po približno 30 letih znova vrača na Kostanjeviški otok. Ja, že nekaj cajta, zmeraj kakšni celinc na celino, pa okoliške vasi, tako da je pa res, da se pravi, na otoku nikoli ni bil nek interesent poseben, tako da bi se pa upal sem prideti, ne. Jaz sem bil med njimi, ne, 8 let, sicer pa nekaj časa ni bilo tle, sem na obali, ampak dobro, malo s pomočjo tudi žene, prijateljev, evo, sem se udeležil dogodka in evo. Jure Jordan bo na čelu Kostanjeviške pustne vlade do Šelmarije 2020. V akciji Podarimo knjige, ki ob sodelovanju Republike Avstrije, Urada zveznega kanclerja in Mohorjeve družbe v Celovcu poteka že od leta 2002, je bilo različnim slovenskim nevladnim organizacijam in ustanovam doslej podarjenih več kot 53.000 izvodov knjig. Podarjenih knjig v vrednosti 4.000 evrov so se razveselili tudi v Sevnici. V Sevnici so bogatejši za pester nabor knjig slovenskih in avstrijskih avtorjev in avtoric. V prostorih mladinskega centra, kjer je potekala slovesna predaja, so jih takole predali namenu. Te knjige bodo v prvi vrsti so pristale v mladinskem centru, imamo jih pa željo podeliti vse šole v občini Sevnica, nekaj izvodov tudi knjižnici Sevnica, v nadaljevanju pa verjetno bodo našle tudi nekaj kosov mesto nagrado. KŠTM Sevnica je prejel knjige v vrednosti 4.000 evrov. Akcija Podarimo knjige tako podpira širjenje slovenske knjige kot pomembne kulturne dobrine. In sicer zato, da širimo dobro slovensko knjigo tako med slovenskimi rojaki doma, se pravi v Sloveniji in tudi v zamejstvu v tujini.
Mohorjeva družba v Celovcu slovenskim nevladnim organizacijam in ustanovam knjige v sklopu akcije podarja že od leta 2002. Skupaj je bilo podarjenih že 53.000 knjig v protivrednosti približno 900.000 evrov in s to akcijo želimo nadaljevati tudi še naprej. Podarimo knjige raznim inštitucijam, ustanovam, šolam, tudi karitativnim ustanovam, predvsem pa v zadnjih letih tudi društvom in društvom izven meja Slovenije, se pravi slovenskim ustanovam. Dogodka se je udeležila tudi avstrijska veleposlanica. Sem zelo rada, da sem danes v Senici. Pri tej akciji podarjamo knjigo in tudi Mladinski center Senice je del tej akciji, ko je podpira urad zvezdnika kanclerja na Dunaju in tudi Mohorjeva družba v Celovcu. V sklopu obiska Sevnice je veleposlanica obiskala tudi tamkajšnji grad, kjer je potekalo delovno srečanje z županom Srečkom Ocvirkom in sodelavci. Seznanila se je s predstavitvijo občine, gospodarstva in turizma, pogovor pa je potekal tudi o raznih aktualnih družbeno-političnih temah, ki povezujejo sosednji državi. V galeriji Božidar Jakac je na ogled nova postavitev razstave v grafičnem kabinetu Bogdana Borčiča z naslovom Abstrahirane lirične obmorske kompozicije. V galeriji Božidar Jakac hranijo več kot 1400 Borčičevih del, vsako leto pa na ogled postavijo nov izbor iz fonda. Tokrat je naneslo, da smo izbrali 60. leta, ki so seveda znotraj avtorjevega opusa nekako prelomna, ker tukaj dejansko prehaja iz narativnosti v abstrakcijo, skratka gre za neko premostitveno obdobje. Morda celo sovpada z razstavo Marka Rotka v Umetnostno-zgodovinskem muzeju na Dunaju, čigar slikarska poetika ga je poleg njegovega profesorja Gabriela Stupice najbolj zaznamovala. Tudi v tem smislu, da je postopoma prišel k abstrakciji in da je skozi desetletja vedno bolj izčiščeval svoj likovni jezik, ki je v bistvu tukaj na nekem nivoju likovnih znakov, ki imajo pravzaprav neko, bi rekel, osebno, intimno mitologijo za sabo, bolj od tega, kot pa da gre za neke arhetipske, klišejske kompozicije. Do začetka 60. let si je Borčič prisvojil vse potrebno znanje o grafičnem mediju, ki ga je navduševalo s svojimi številnimi možnostmi. V njem je morebiti dognal celo več raziskovalnega duha kot v slikarstvu, kjer se sočasno pojavljajo sorodni obmorski motivi. Tukaj imamo obalo, Mediteran, ribiško življenje, Komižo, otok Vis, ki ga je seveda Borčič poznal že od otroštva, namreč tukaj je bil rojen njegov oče. In torej gre za neko okolje, ki ga avtor pozna že odprej. Ne smemo pozabiti, da tukaj v teh grafikah je Borčič že v srednjih letih, v svojih 30. in 40. Te stroge forme oziroma strogo znakovno govorico bi lahko razumeli tudi kot neko potrebo po redu. Po drugi strani pa seveda tudi neko reminiscenco na travmo, na njegovo preživljanje Dachauer. Za Borčičev obmorski cikel iz 60. let je torej značilen odmik od realističnega načina in zavestno preizkušanje meja znotraj možnosti, ki jih nudijo grafični postopki. Obmorsko okolje z vsemi spomini mu je budilo vir navdiha že v grafikah iz 50. let. Medtem ko 50. leta so, bi rekel, bolj realistično koncipirana v njegovem slikarstvu in prav tako grafiki, ta dva medija se pri njem namreč ves čas nekako dopolnjujeta. In Borčič je zanimiv tudi z tega vidika, ker ima izjemno premišljen, vnaprej določen nabor, motivni, slogovni, v tem primeru pač ta jadranski milje. Ki pa se v 70. letih prevesi konkretno samo na en motiv in to na školjko. Razstava bo na ogled do začetka februarja prihodnje leto. Postavili smo 23 grafik, kar je mogoče malo manj kot na prejšnjih postavitvah tudi v tem smislu, v tem Borčičevem smislu, da je manj več, in verjetno to neko vprašanje,
ki je tudi relevantno za fenomene v sodobni umetnosti, ne samo na likovnem področju in v grafiki. Letošnji program galerije je sicer usmerjen v mednarodno sodelovanje, kar napoveduje tudi že prihodnja razstava v Lamutovem likovnem salonu, kjer bodo 29. marca odprli gostujočo razstavo iz Umetnostne galerije Bosne in Hercegovine. Spoštovani gledalci, drage gledalke, to je vse, kar smo pripravili v tokratnem že 350. Posavskem tedniku. Z vami bomo tudi prihodnji torek, do takrat pa hvala za pozornost in nasvidenje.